zadnji vožnji najboljše smučarke na svetu, smučarke, ki si je podredila celotno konkurenco. To je neverjetno, kakšno vzdušje. Časa na 72 stotin sekunde, to so vsaj začutili tudi gledalci v ciljni areni. Zdaj, spoštovane in spoštovani, zdaj pa tesno, tesno in trdno stiskajmo vesti, da bi uspela vožnja 27-letni Črnjanki, vendar pa mislim, da ni izgubila pol sekunde. Zdaj mora... Poglejte film in sedem skrivnosti. Yeah!